Thank you. My name is Neira Nalc. I come from Bosnia and Herzegovina, and my question is to Belgium and Slovenia representatives when it comes to encouraging social entrepreneurship. And my two questions. How will you attract social investment vehicles? Vzvode za socijalno podjetništvo. Kajti, če hočemo spodbujati podjetja, da bodo družbeno odgovorna in če med drugim tudi hočemo, da zaposlujejo ranljive, dolgoročno brezposelne ljudi, hkrati pa potrebujejo naložbe. Kako pa bodo ta podjetja rastla? Kako lahko spodbujate gospodarstvo v Sloveniji, da postane družbeno odgovorno, če ne bodo pritegnili naložb? To je moje prvo vprašanje. Se pravi, se ne gre samo za to, da bodo nevladne organizacije postale registrirane in bodo zaposlovale ljudi, ampak gre predvsem za to, kako boste to storili za gospodarske družbe. Najlepša hvala. V uvodu je ministrica za gospodarstvo, gospodar je Radi, že omenila. Jaz pri zakonu nisem mogoče dost jasno specificiral, da zakon predvideva in se pričakuje, da bo ministrstvo za gospodarstvo ustanovilo poseben sklad, pravi proračunski sklad, v sklopu ministrstva za gospodarstvo, ki bo zagotavljal tako semenski kapital, se pravi ustanovni kapital, kot tudi pod ugodnimi pogoji kreditiranje za to vrstna podjetja. Poleg tega se bo pa, in to pa je ministrica povedala, prilagodilo obstoječe strukture pomoči za siceršna podjetja, pravi nesocialna, prilagodilo tudi za socialna podjetja. In na ta način se pričakuje ta potreben suport, ki zagotovo ga bodo potrebovala to vrstna podjetja, da bo zagotovljen in da bo dodatno spodbudil. Bo pa gospa iz ministrstva za delo verjetno lahko povedala, je že tudi omenila, da pa na njihovem ministrstvu pa že obstajajo številni projekti v sklopu Evropskega socialnega sklada, ki so jih že podprli in jih nameravajo tudi v prihodnje, od katerih se prav tako vse pričakuje in že dajo rezultate, da se vedno več tudi posameznikov, tudi iz tega, bom rekel, podjetniškega okolja odloča in razmišlja, da se podaja v okvire socialnega podjetništva. Okay. Hvala lepa. Državni sekretar je še rekel, da imamo poseben režim za DDV, ugodne DDV pogoje, predvsem pa poskrbimo za to, da imamo ugodne gospodarske pogoje. Podjetja pa seveda mora imeti kapital, mi pa jim damo subvencije. Tako. Poskrbimo za to, da jim pomagamo, da rastejo. Se pravi, mi jim pomagamo, pa tudi sami si morajo pomagati, kajti če temu ni tako, gre predvsem za socialna združenja. Mi pa govorimo o socialnih podjetjih, zato moramo imeti to ravnovesje. Hvala lepa. Še gospod Damjano Košir bi prosil, če lahko dopolnil. Ja, no, jaz mislim, da bo res pomembno, kako bomo zastavili te ukrepe za leti 2012-2013, se pravi, kako bodo ministrstva pripravljena skozi svojo politiko, glede na področja, ki jih pokrivajo, se nekako odzvati temu klicu ali pa se pravi, klicu po pripravi konkretnih ukrepov. Mislim, da predvsem pomembno bo to, kot je bilo danes že večkrat podarjeno, da bomo imeli poleg ukrepov za financiranje tudi ukrepe za marketing in pa na področju usposabljanja. Kar se pa tiče projektov, ki pa že tečejo pilotno, jih mi sofinanciramo iz Evropskega socialnega sklada, in te projekte pravzaprav sofinanciramo samo v okviru teh možnosti, ki jih ta sklad pravzaprav daje. To se pravi, večino sredstev je namenjenih za potrebe usposabljanja, izobraževanja in potem pa za subvencioniranje zaposlitev. Bo pa sedaj, ko se bodo te projekti nekako iztekli,
priložnost tudi za to, da naredimo eno evalvacijo ali pa eno analizo, ki imajo težave in kaj bi bilo potrebno v novem razpisu, kjer bomo tiste, ki so uspešni, se prav, tudi podprli v naprej, identificirati tista področja, ki so problematična, kjer bi bilo pa mogoče zagotoviti še kakšno dodatno podporo. Okay. Hvala lepa. Tamle gospod v četrti vrsti je še želel postaviti vprašanje. Lep pozdrav vsem. Jaz sem Teo Petričevic, Hrvaška, pa bom poskušal kar v slovenščini, če bo šlo. Če ne, pa potem pa na angliščini. Imam kar precej vprašanj, ampak osredotočil bi se na 3-4 vprašanja za gospoda Tadeja Slapnika, vezano za zakon o socialnem podjetništvu. Prvo vprašanje je, kar precej govornikov je v istih kontekstih govorilo o socialnej ekonomiji in socialnem podjetništvu, pa če mi lahko v eni minutki razložite, kako zakon določa ta dva pojma, te dve definicije. Drugo vprašanje je, koliko od 12 načeli zakona potrebuje izpolnjevati socialna podjetja. Tretje vprašanje je, kod eno od načela zakon govori o enakopravnosti članstva. Na drugi strani pa govori o omejitvi distribucije dobička socialnih podjetjev. Pa me zdaj zanima, zakaj člani ne morejo odločati o dobičku, oziroma zakaj zakon odloča to zadevo? Ali mogoče zakon omogoča definiranje distribucije dobička v aktih o delovanju tih podjetij? In četrto zadnje vprašanje, ali zakon predvideva merjenje delovanja socialnih podjetij in kateri so to instrumenti? Ali bo to socijalna bilanca, ali bo to socijalna revizija, ali kateri drugi instrumenti? Hvala. Hvala lepa za vprašanje. Zakon glede same revizije in samega računovodskega plati predvideva in daje nastavke. To se bo z ustreznimi podzakonskimi akti, tudi v sodelovanju z pristojnim inštitutom za revizijo Republike Slovenije, se bodo v tem letu do izteka, do začetka veljave ustrezni standardi, tudi računovodski, tudi načini merjenja učinkov, ki vemo, da bodo pri socialnih podjetjih bistveno različni, se bodo spostavili. Sama enakopravnost članstva je bila zadeva takšna, ne, da v zakonu je bilo nemogoče čist specifično zapisati vse primere, konkretno iz različnih vzrokov. Eno je, da so to različni tipi podjetij, drugo, da je bilo nemogoče za vsako konkretno situacijo, ki se bo v praksi pokazala, neke določbe zapisati, zaradi tega se dosti pričakuje od ustreznih podzakonskih aktov in se predvideva precejšna samostojnost ali pa proste roke samim pobudnikom, da bodo, kot ste omenili, v svojih ustanovnih aktih to tudi opredelili. Glede na izkušnje posameznih inicijativ, ki so že nastajale, ki so se še v času nastajanja zakona, so se informirali, kako zakon predvideva in so tudi praktično že šli v same registracije, smo bili informirani, da je bilo v praksi ogromno težav, glede na to, da je to čist neko novo področje v Sloveniji in upravičeno pričakujemo, da če bi se pokazalo, da bo potrebno kako določbo v zakonu še dopolniti, bo to v tem letu tudi možno. Sama načela, predvideva se, da se spoštujejo vsa načela kot takšna, ampak ni pa nekega merjenja, da bi se reklo, na ta način se pa točno, naprimer, preverja, ali je to načelo popolnosti se upoštevalo, tako da je, bom rekel, se pričakuje v velikem obsegu, ni pa to tisti pogoj, ki bi pa izključil možnost socialnemu podjetju, da se ne more registrirati. Tako da so načela kot takšna, potem pa z ustanovnim aktom, kjer pa točno zapišejo in tisti ustanovni akt je priložen ob registraciji, se pa to preveri, ali so ta načela kot taka zajeta. In sama razlika med socialno ekonomijo in socialnim podjetništvom, je res, da je ta širši pojem socialna ekonomija kot takšna,
je tisti, ki ga tu v zakonu nismo kot celote zajeli, mi smo se le fokusirali bolj na socialno podjetništvo kot tako, smo se v razpravah in v bom rekel, obrazložitvi samega zakona tudi dotikali širšega pojma, je pa res, da ga kot takšnega nismo definirali, ker vendar le smo rekli, delamo prvi korak, to je socialno podjetništvo, odpiramo to področje v Sloveniji s tem in apsolutno pričakujemo, da se bo nadgradna šla tudi širše na celoten spekter, ki ga pa socialna ekonomija kot takšna zaobjema. Hvala lepa. Gospa Zdenka Kovač je imela vprašanje še. No, nimam vprašanj, mogoče bi pa samo še en moj vidik tega, kar je bilo na dve pobudi oziroma dve vprašanji. Najprej okrog financiranja oziroma kako spodbuditi podjetja, ne? Torej, da bodo postala bolj družbeno odgovorna in da bodo morda šla bolj v smer socialnega podjetništva, če sem prav razumela. Jaz mislim, da je resnično, ne? Čeprav seveda je logično, ker imamo danes tukaj pač predstavnike predvsem vladnega in parlamentarnega sektorja, ne, da se zdaj pogovarjamo o odnosu in partnerstvu med vlado in socialnimi podjetji ali pa nevladnim sektorjem, ki je na poti v socialno podjetništvo. Vendar pa bi želela na tem mestu poudariti, da vse svetovne dobre prakse seveda kažejo na še večji pomen vzpostavljenega partnerstva med profitno usmerjenim, vendar družbeno odgovornim gospodarstvom in socialnimi podjetji. Zato je verjetno smiselno na tem mestu upozoriti, ne, pripravljavce bodoče strategije, da je potrebno razmišljati tudi o tem, kako spodbuditi družbeno odgovorna podjetja, recimo v Sloveniji, ne, ali pa tudi potem širše v regiji, da bodo sodelovala pri razvoju socialnih podjetij. Sodelujejo lahko seveda na tri načine osnovne, ali tako, da postanejo kupci proizvodov in storitev teh podjetij, tako da seveda dajejo, bom rekla, svojo svetovalno vlogo, celo velikokrat in-kind, menedžersko, ne, na voljo tem podjetjem in kot tretje seveda, da postanejo tudi neke vrste poslovni angeli v smislu razvoja teh socialnih podjetij. Ne. In ravno to partnerstvo, jaz mislim, da je največji izziv, ki nas čaka v prihodnjem obdobju, če želimo, da bo to resnično družbeno prepleteno področje. Kar se pa tiče tega drugega vprašanja, ne, torej definicije socialne ekonomije, v samem bila je velika diskusija, kot je rekel kolega, ne, Tadej, celo je bilo nekaj časa odprto mišljenje, če bomo zadružništvo recimo opredelili tudi znotraj tega ali ne, na koncu so seveda tudi zadruge kot en od elementov v tem odprtem sistemu prišle v zakon, medtem ko na pojem socialne ekonomije se sklicujemo bolj v obrazložitvi samega zakona in sicer kar na tisto, kar pravzaprav Evropska komisija definira kot pojem socialne ekonomije. Hvala lepa. Temle ena roka in potem še dve roki, tri. Lep pozdrav. Moje ime je Tomaš, prihajam iz Zavoda socialni inkubator in zgledamo vas z gospodem Črnigojem precej skupnega, ampak o tem se bova pogovorila pol. Bolj bi imel za gospoda Slapnika in gospod Košir eno tehnično vprašanje, če mogoče veste. Prej, gospa Košir, ste omenili, da se bo svet vlade formiral in da bo stanota tudi dva predstavnika nevladnih organizacij iz tega področja, pa me mogoče zanima, če kdo od vaju ve, po kakšnem ključu se bosta ta dva predstavnika izbrala za ta organ. Hvala lepa. Ključ ni predviden, tako da bomo mogli biti malo inovativni pri tem, ampak računa na to, da se bomo lahko domenili. Okay. Hvala lepa. Imamo pomoč iz občinstva. Torej, ključ za ta prva dva predstavnika nevladno obstaja in to je standarden način imenovanja. Jaz mislim, da bo bolj problem takrat, kada bomo imeli v bistvu tista druga dva predstavnika, ki bosta iz socialnih podjetij, ne bomo pa imeli več nobenega nevladnika znotraj te stvari. Ne? Tako da tukaj bo verjetno še kakšna dopolnitev lahko in verjetno možna. Ne? Ta dva pa imajo v bistvu ključ, ki gre skozi nevladne organizacije in je pot dogovorjena, glasovana in tako dalje, tako da je dosti odprt sistem. Mislim, da ni problem.
Hvala. Hvala lepa za dopolnitev odgovora. Hvala za pomoč. Ja, se pravi, če ga še malo dodatno, center nevladnih organizacij, verjamem, da povezuje in ima nek ustaljen postopek, v sklopu katerega nevladne organizacije predlagajo in potem same potrdijo in predstavijo ta predlog naprej. Je pa res, da pri samih socialnih podjetjih mora pa najprej na podlagi zakona, to bomo malo več o tem govorili tudi jutri, se pričakuje, da ustanovijo združenje, da je združenje reprezentativno in da se v sklopu tega potem pričakuje, da bo to združenje ali če bosta dva predlagalo svoje predstavnike. Toliko. Hvala lepa. Tamle so bila še vprašanja. Moje ime je Žanin, prihajam iz nevladne organizacije in to, kar je dr. Črnigoj povedal, mi je bilo vse zelo všeč. Pa me zanima, smo se zelo videli notri, pa me zanima, če so vaše usluge plačljive ali bomo nevladne organizacije lahko koristili, ker se mi zdi, da nam lahko nudite velikansko pomoč pri vsemu temu. Hvala. Hvala. Ja, v okviru tega projekta bo registracija brezplačna in te storitve, ki jih bomo oblikovali v okviru projekta, bojo brezplačne. Ne. Kako se bo pa naprej odvijali, bo pa verjetno se bo pa v nadaljevanju odločili. Ne. Mi bi naraj videli, da bi bilo to tudi v nadaljevanju brezplačno, ne samo za tako brezplačno delovanje potrebujemo pol mi financerja. Ne. Vsaj v večjem delu ne bi bilo brezplačno. Ne. Zdaj seveda, če se napotuje, ne vem, socialne podjetnike, ne vem, svetovalcem, ki bi reševali konkretne probleme, ne, takrat verjetno, da to ne bo moglo biti brezplačno. Okay, hvala lepa za odgovor. Sem Alenka Stupar, prihajam iz Zavoda DART in imam vprašanje za gospo Koširjevo. Zanima me, ali bodo ukrepi, ki jih pripravljate, sledili celovitemu konceptu podjetništva, kar pomeni, da bodo usmerjeni v podporo od ideje do končne realizacije. To sprašujem zato, ker iz prakse vemo, da so ukrepi parcialne narave in so usmerjeni v posamezno aktivnost, ki potem onemogoča realizacijo celotnega projekta. Hvala za vašo pozornost. Hvala lepa. Jaz se z vami strinjam, da je ključno to, da se med ukrepe pripelje tudi podporno okolje v tem smislu, a ne, da se pomaga od ideje pa do realizacije. Mi se bomo trudili seveda, da bodo ti ukrepi tako naravnani, ampak kot rečeno to, a ne, kaj dejansko bo prišlo v ta nabor, v ta načrt za leto 2012-2013, bo pa odvisno tudi od drugih ministrstev in od njihovega prvič posluha za to področje in drugič od tega, koliko bodo pripravljen pač tis del finančnih sredstev, s katerimi razpolagajo namen za spodbujanje socialnega podjetništva. Hvala lepa. Pozdravljeni, moje ime je Gorana Došen, jaz sem podjetnica, trenutno pač delujem v klasičnem tržnem sektorju. Zanima me naslednje, ali ste razmišljali o tem, da bi se socialna podjetja kot taka že v imenu, ne, recimo zdaj smo pač opredeljeni DOO, SP, društvo in tako naprej, da bi se iz tega videlo, da je od zadaj socialno podjetje, tako da se pritegnejo tudi kupci blaga in storitev v to, da začnejo pač eno razmerje s tem socialnim podjetjem. Hvala. Hvala. Pri svoje predstavitvi se upravičujem, da nisem bolj natančno povedal. Ja, prav to je opredeljeno v zakonu. Ob pridobitvi statusa se pripiše potem, ko se to doregistrira, priponka socialno podjetje, za kratico soc podjetje. Hvala lepa za odgovor. Še zadej pri kabini za prevajanje skoraj je bila ena roka. Dušanka Lužar Šaj, Center razvoja človeških virov iz Maribora. Za IER imam vprašanje, ali so, rekli ste, da je več sklopov znotraj inkubatorja, eno je izobraževanje za področje socialnega podjetništva, e-izobraževanje, če sem prav razumela, ali obstajajo že programi, ki so naloženi in dostopni in ali ste, predno ste šli v ta inkubator, se v Sloveniji že kaj povezovali, ker nedavno nazaj tudi gospa Kovačeva je na začetku, mislim, da omenila, so bili razviti tudi programi usposabljanja v Sloveniji za področje socialnega podjetništva in ali v prihodnje razmišljate, morda tudi naslovljeno na ministrstvo za delo, da tak virtualni inkubator skupaj s podpornim okoljem v nekih lokalnih okoljih
povežete v enotno podporno okolje s tem, kar v Sloveniji že obstaja. In s tem seveda zagotovite lažje in tudi brezplačen dostop takšnim socialnim podjetjem, to, kar je prej gospa vprašala. Hvala lepa za vprašanje. Ta zadeva, portal že deluje, ne? Sam so vsebine, ki se tiče izobraževanja, še prazne, ne? Zato, ker jih še nismo naložili, ker niso še vse razvite. Je pa že možna registracija, tako da v bistvu gor so naloženi neki dogodki, kaj se kaj dogaja, tako da v bistvu kukar neka testna verzija. Te zadeve bojo v obliki predavanj PowerPoint prezentacij gor naložene, s recimo posameznim predavanjem okoli 50 slajdov, tako da dobijo v bistvu podjetnik neke osnovne napotke, mislim, neke osnovno idejo, zakaj gre pri posameznih področjih. Ne. In naprej se pol to rešuje z napotki na literaturo in na tretji stebar, kjer gre pol za pač osebno asistenco. Ne. Ja, poznamo te zadeve, ki so bile v Sloveniji narejene. Ne. Zaenkrat nismo nič poskušali s tem se povezvati oziroma združvati, vključevati. Bi pa verjetno bila zadeva koristna, ne? Sploh če bo ta portal pol tudi inkubator pol tudi naprej živel, ne? Tako da smo mi seveda odprti za kakšne take možnosti povezovanja. Se pravim, ne? Tako no, te naši poskusi, no, vseja smo začeli pri državi, so bili zelo neuspešni, no? Tako da in pri podpori samega projekta, ne, v bistvu finančni podpori, zdaj v kasnejših fazah tudi ne samo finančni podpori, ne, tudi v bistvu malo predstavitvi rezultatov, ne, in se ja, tudi v bistvu nekih novih pobudah, ne, tako da v bistvu smo tle malo razočarani, tako da nimamo nekih prevelikih upov, no. Tako da lahko se zgodi tudi to, kar se dogaja z veliko večino, z kar nekaj evropskih projektov, nekaj pol končajo v arhivih kot neke neprebrane študije. Upajmo, da ne bo tako. Ne. Hvala lepa. Ja, lahko, ja. Se lahko jaz navežem, jaz. Glede na to, da sem tudi, ko ste imeli sami konferenco, že sodelovali predlagatelji pri vas, takrat ste v neki srednji fazi tega projekta, absolutno jaz se strinjam in jaz mislim, da bo to v pristojnosti in dolžnost podpreti to vrstno podporno okolje strani ministrstva za gospodarstvo. Mislim, da je to naloga, ki jo to ministrstvo ima in jaz pričakujem, da bo še kako inicijativo z mrežo skupaj. Mi smo kot predlagatelji se zavedali te potrebe in smo želeli zapisati v zakon, da bi se ena to vrstna hibridna organizacija, hibridna kot taka, da smo vedeli, da država nima tega znanja, da bi se zapisala v zakon, se pravi znanje, ki že obstaja z neko kapaciteto ministrstev, se pravi neka mešana organizacija. To je bilo nemogoče zapisati kot rekel, samostojno organizacijo v zakon, ampak smo pa zapisali, da pa lahko država zagotovi sredstva za podporo tovrstnim aktivnostim in verjamem, da se bo v sklopu strategije, ki se bo pripravila ta del bremena, da bo prevzelo ministrstvo za gospodarstvo in izkoristilo vso to znanje, ki že obstaja. Okay. Hvala lepa. Vmes ni bilo novih vprašanj. Jaz se, ker moramo zaključiti zdaj le v minuti dveh, zahvaljujem vsem gostom za sodelovanje v predstavitvi.